V mali dvorani Dolenjskega muzeja je na ogled razstava z naslovom Flores in Colores, ki vsebuje zaklade iz novomeškega frančiškanskega samostana. Omenjena razstava je bila premierno na ogled v Ljubljanski narodni in univerzitetni knjižnici, tokrat pa tudi v Novem mestu. Na razstavi so postavljene knjige 16. stoletja. Gre za izbor cvetke iz samostanske knjižnice iz Novega mesta, torej iz Frančiškanov, ne se to veste. Tematika je razdeljena na, pač na zgodovino samostana, na teologijo, teoloških knjig je bilo največ v 16. stoletju, potem na farmacijo in medicino, s čimer so se samostanski bratje ukvarjali, potovanja, ker so tudi še vedno torej frančiškani vodijo misijone, zato so imeli veliko knjig o potovanjih. Potem o filozofiji. Frančiškani v Novem mestu so imeli prve modroslovne študije v Sloveniji, kar pomeni prve filozofske študije, ne, torej neki začetki univerze, če smemo tako reči. In potem nazadnje je še pravo, pa nekaj cvetk še zdraven. No? Tako. 4 leta smo s to mlado raziskovalko brskala po knjižnici. 30,000 knjig je. Izmed teh najdi te, ki so najlepše, je pa tudi bilo potrebno nekaj časa. Razstava, kakor je bila ljubljanska lepa, je pa ta še bolj prikupna, ker je po sklopih in res moraš videti. Seveda, ljudje pa radi brskamo, dotikamo se, ne, ampak žal pri tak starih knjigah se ne da vsega tega. Razstava je vsebinsko zelo raznolika. Na razstavi naprimer lahko občudujete knjigo, v kateri je podpis Jurija Dalmatina. Potem imate nekaj primerkov recimo iz drugih knjižnic, kot je recimo knjižnica Erbergov, slavnih naših, ne, potem recimo eno knjigo iz Jezuitskega samostana, ki so bili tudi včasih v Novem mestu. Potem lahko občudujete Bokovo Kreuterbuch, ki je bila restaurirana v arhivu Republike Slovenije in za kar je tudi Krka pač financirala popravilo. Potem lahko občudujete naprimer Rifovo medicinsko delo, ki opisuje recimo zgradbo očesa, potem dele telesa, potem recimo fetus v maternici in podobno. Potem lahko občudujete Laskasasovo opisovanje Amerike, torej novo odkritega sveta, potem razne potopise recimo nizozemskih popotnikov, potem imamo tudi Platona pa Aristotla, normalno. Kako bogata pa je sicer frančiškanska zgodovina Novega mesta? 540 let. Bogata po knjižnici, po arhitekturi, kratko malo pa tudi po osebo, ki so nekdaj tu bivali. Valentin Vodnik je tu 2 leti preživel in ko je šel v Ljubljano, je od tam šel na Koprivnik in napisal prvo slovensko kuharsko buko. Verjetno je tudi kaj v Novem mestu kakšen recept našel. Zdaj v Novem mestu predstavljajo kulturno pa sociološko razgibanost, no? Zaradi tega, ker predstavljajo knjige iz pravzaprav cele Evrope. Zdaj, moram še to povedati, ne, da je Novo mesto je bilo v renesansi pravzaprav v nekem križišču, v centru dogajanja. Ne? Zato so bili obveščeni z vsem dogajanjem. Recimo, vedeli so za uničevanje indijancov v Španiji, vedeli so za najnovejša dognanja v medicini in kirurgiji v 16. stoletju, to je Trubarjev čas. Sicer se tokrat na postavitev v Dolenjskem muzeju tudi zaradi prilagojenega gradiva nekoliko razlikuje od tiste v Ljubljani. Glede na to, da smo delali 3 dni, je precej dobro, ja. Ne, mečkine drugačne, v Ljubljani je bilo vse digitalno, so imeli projekcije, samo je razstavna dvorana drugača, ne, tako da zdaj tukaj v Novem mestu smo pa potem dali natisniti, tako da mogoče še bolje, ker se lahko ljudje v miru preberejo, ne, niso vezani na projekcije. Ne. Razstava Flores in Colores bo sicer na ogled do 20. maja. Namenjena je vsem tistim, ki jih zanima zgodovina, ki jih zanima Trubarjev čas, ki jih zanima renesansa, morda branje na naših tleh, tako mladini kot tudi starejšim, seveda, normalno. Lepo jutro mi moje.